V novomeškem zavodu za zdravstveno varstvo so lani cepili približno 1500 ljudi. Letos so naročili manj cepiva, saj ocenjujejo, da ne bo toliko povpraševanja. To ni v redu, ker gripa je lahko resna bolezen dihal in še posebej resna pri določenih skupinah ljudi. To so pač starejši ljudje, potem zlasti starejši ljudje z dihalnimi težavami, z kroničnimi boleznimi dihal. Harlander pa cepljenje priporoča tudi zaposlenim, ki so veliko v stiku z drugimi ljudmi. K nam pridejo predvsem starejši ljudje, mladih ljudi je malo. Na žalost je tudi zelo malo zdravstvenih delavcev in zdravnikov, kar je zelo slabo, ne, ker pač zdravstveni delavci in zdravniki so vsak dan z bolniki. Cepljenje stane 12 evrov, če ste kronični bolnik ali starejši od 65 let, pa boste za cepivo odšteli 7 evrov. Ja, sem se, ja. Kdaj pa nazadnje? Ja, predlansko, lansko leto pa nisem, ne vem, bila sem prohlajena, pol pa je tako prišlo, pa nisem pol se dala. Leto se pa bom dala. Jaz se proti gripi še nisem neč cepil nikoli. Jaz tudi ne in se tudi ne bom. Zakaj pa ne? Ja, zaenkrat nam odgovarja tako. Tist prehlad, kar pride, prebolimo doma s čajem pa tem proti vročini in v postli. Ne. Zakaj ne recimo? Zato, ker ni nečutne potrebe. Ste zdravi sicer? Zdrav. Pa, vitamine, sadje pa tako. Ne glede na odločitev za ali proti cepljenju, pa je izredno pomembno upoštevati tudi druge ukrepe za preprečevanje okužb. Predvsem izogibati se gneči in spoštovati higienska načela.